Torej, pozdravljene device v vaši napovedi za leto 2025. Torej, če ste v ascendentu devica, imate luno ali sonce v devici, v tem videu vam bom torej predstavila, kaj vas čaka v letu 2025, torej v letu, ki prihaja. Torej, kar podrobno vam bom predstavila, torej, kaj se vam bo dogajalo, torej v tej napovedi se bom tako dotaknila področji tako kariere, poslovanja, financ, zdravja, ljubezni, pa tudi izobraževanja, družine, potovanj in seveda splošne slike vašega leta. No, pa kar začnimo s tem, kaj se vam bo dogajalo. Torej, najprej, če malo razložim, torej astrološko, kaj se bo zgodilo, torej letos 2025 bo kar veliko premikov, torej večjih planetov, ki se tudi zadržujejo v enem znamenju dlje časa, to je posebej Saturn. In Saturn bo od aprila dalje v vaši 7. hiši, saj se bo 29.3.2025 premaknil v znamenje Rib in bo tam seveda kar 2 leti in pol. Potem bo Jupiter prešel, torej bo najprej v vaši 10. hiši, oziroma bo v vaši 10. hiši, torej saj se bo 14.5.2025 premaknil v dvojčka, torej prej bo v 9. hiši, pa se bo zdaj torej premaknil v 10. hišo, torej v drugi polovici leta. Rahu in Ketu pa bosta od maja, torej to je od 29.5.2025 naprej prehajala vašo 6. in 12. hišo, torej boste vstopila v znamenje vodnarja in leva. No, pa če se najprej lotimo vaše kariere, torej v prvi polovici leta bo torej Jupiter, planet širjenja, priložnosti, sreče, tudi uspeha, usode in napredka, še vedno prehajal torej vašo 9. hišo sreče in potovanj, tudi izobraževanj. In tudi je v bistvu Jupiter naravni označitelj za usodo in srečo in bo ta tranzit seveda še okrepil in okrepil bo vaše srečne okoliščine in seveda srečne okoliščine na delovnem mestu. Kar pomeni, da boste v prvi polovici leta še vedno lahko doživljali precejšnje pozitivne spremembe. Nekaj ste sicer verjetno že doživeli v letu 2024. Na splošno, če pa gledamo naprej, bo pa vaša kariera doživela pomemben napredek v mesecu maju in še naprej. Saj je pa druga polovica leta 2025 v vaši karieri pa videti zelo, zelo obetavna. Zato, zakaj je temu tako? Zato, ker boste v poslu dobili več priložnosti, začeli boste cveteti v poslu, napredovati in dosegati večje uspehe. Zdaj lahko to pomeni, da se boste v svoji organizaciji začeli vzpenjati, lahko dobite tudi boljšo službo, premestitev na drugo lokacijo ali delo, ki si ga želite, z boljšimi ugodnostmi, višjo plačo in nekimi dodatnimi bonusi. Prav tako lahko dobite tudi napredovanje, premestitev v boljšo ekipo z boljšimi sodelavci, kolegi, nadrejenimi. Tudi vaši odnosi s podrejenimi se lahko izboljšajo, če ste na primer šef. In vse te pozitivne spremembe se bodo začele dogajati od meseca maja naprej, torej v drugi polovici leta 2025. In to seveda velja tudi za vse tiste, ki imajo svoj posel ali pa ki imate svoj posel. Tudi vam bo šlo zelo, zelo dobro. Torej v letu 2025 in tudi za vas velja, da bo druga polovica leta tudi precej, bom rekla, dobra. Ne bo slaba prva polovica leta, ampak druga polovica leta je pa precej boljša, ker boste imeli res, res dobre priložnosti v karieri. Zdaj, za vas je najbolje, da začnete razmišljati bolj praktično in poslovno glede svoje kariere. Torej, svetuje se vam, da v tem letu razmislite, kaj je najboljše za vas na dolgi rok. Načrtujte svojo vizijo za dolgoročno prihodnost, tudi da določite, kaj želite doseči, zastavljajte si konkretne cilje in tudi delajte na njih. Torej, to se vam svetuje v tem letu 2025. Torej, če za kariero nekako zaključimo, lahko rečemo, da druga polovica leta je za vas videti res zelo obetavna za uresničitev vaših sanj, želja in tudi ambicij, torej kariernih ambicij. Kaj pa posel? Torej poslovno področje bo veliko boljše po aprilu in maju. Počasi od aprila dalje se bodo stvari začele precej izboljševati, od maja naprej bo prišlo do velikega napredka, ker bo Rahu prešel v vašo 6. hišo in zapustil vašo 7. hišo, ki poslovanje predstavlja in to bo mogoče malo razbremenitve.
boste čutili razbremenitev. Saturnov vpliv bo pa še vedno prisoten v vaši poslovni 7. hiši, kar je pa pozitiven dejavnik, ker seveda Saturn je planet stabilnosti, torej dolgoročne stabilnosti, trajnosti, zanesljivosti, tako da to ni tako slabo, je dobro. Zdaj, Saturn vas lahko tudi postavi v položaj, ki vam bo na dolgi rok omogočil, da svoje poslovanje postavite v neko bolj konkurenčno prednost. Če trenutno vodite kakšen stranski posel, lahko razmislite o tem, da ga začnete voditi s polnim delovnim časom in uresničite svoje sanje na področju poslovanja, ker Saturn res zagotavlja neko stabilnost in trajnost in vam bo to prinesel, torej možnost, da imate nek stabilen posel. Torej, tako lahko začnete ustvarjati trajnostne dolgoročne prihodke in dobičke za svoje podjetje ter morebitne podružnice ali pa kaj podobnega, če bi na primer to želeli. In na splošno torej izgleda, da v letu 2025 torej vam to leto prinaša napredek, uspeh na poslovnem področju in to skozi napredovanje leta. Torej, bolj boste šli proti koncu leta, bolj boste uspešni, bolj boste čutili nek napredek, uspeh. Se pa izogibajte sklepanju poslovnih partnerstv v prvih 5,5 mesecih, če je mogoče. Torej, partnerstva sklepajte v drugi polovici leta. Torej, od junija naprej. Takrat bodo poslovna partnerstva bolj primerna, če jih na primer načrtujete. No, pa če gremo na vaše finance, torej na splošno bo čas za vaše finance od maja naprej zelo ugoden, ker bo Jupiter aspektiral vašo drugo hišo bogastva, torej pogledal na njo. Vaše premoženje, prihranki, stanje na bančnem računu se bo tako začelo postopoma izboljševati, povečevati. V novembru bo Jupiter torej pa tudi egzaltiran v vaši 11. hiši, kar pa vam lahko prinese dodatne prihodke, lahko tudi nek bonus, neko napredovanje, povišanje plače na vašem delovnem mestu, lahko pa pridobite tudi nek povsem nov, boljši prihodek denarja. Med 18. oktobrom in 4. decembrom so tako možni dodatni finančni preboji, torej dodatni denarni prilivi in tudi večji prihranki. Torej, svetuje se vam seveda, da svoj denar vlagate pametno in varno, da premislite o svojih financah, morda boste morali prilagoditi, svoje načrte, torej glede denarja, prerazporediti naložbe, tudi to vam kaže, ampak vse pomembne finančne odločitve poskušate sprejemati po maju v letu 2025, saj morate zaradi Rahojeve postavitve v vaši 7. hiši biti nekoliko bolj previdni. No, kaj pa kaže za zdravje? Torej, prva polovica leta je za vas nekoliko bolj občutljiva na področju zdravja, vendar boste v drugi polovici leta v precej boljši formi, ker Rahojev tranzit v vaši 6. hiši in Jupiterov aspekt na to hišo sta kažeta zelo dobro stanje. Torej, vaše zdravstveno stanje bo tako nasplošno dobro in se bo tudi tekom leta izboljševalo. Še naprej torej skrbite za svoje zdravje, posebej junija in julija pazite na spalne navade, posvetite se jogi, meditaciji, vajam dihanja. Te vaje učim tudi jaz drugače, torej čuječnost, torej povezano dihanje, če bi želeli mogoče se naučiti. Torej uživajte pravo vrsto hrane, vzdržujte dobro prehrano, redno telovadite in s temi navadami bo vaše zdravstveno stanje večinoma pozitivno, v drugi polovici leta pa bo kar dobro vaše zdravje, torej se bo precej izboljšalo, kaže vam izboljšanje. Torej ljubezen. Zdaj, čas po aprilu je videti zelo ugoden za samske, ki želijo vstopiti v razmerje. To obdobje bo bolj podporno za tovrstne spremembe. Če je le mogoče, pa se v prvih 3 mesecih leta izogibajte začetku novega razmerja. Torej, če želite vstopiti v novo razmerje, dajte to narediti po aprilu. Za pare, ki so pa že v razmerju, so po prvih 3 mesecih možni prepiri, nesoglasja ali pa manjši konflikti, ampak od aprila dalje se bodo pa tudi pri vas začele stvari izboljševati, to bo pripeljalo do večjega razumevanja, harmonije z vašim partnerjem tudi naprej, torej v prihodnje. No, pa poroka, torej za samske, ki se želijo poročiti, bo čas od maja dalje začel postopoma postajati bolj pozitiven. Najboljši čas za poroko, torej za izvedbo same poroke, pa je med 18. oktobrom in 4. decembrom.
Torej, to je tudi najbolj ugodno obdobje za dogodke povezane s poroko, torej za poročene pare, ki doživljajo vzpon in padec v zakonskem življenju, se bo harmonija in mir ponovno začelo vzpostavljati šele od maja dalje. Še posebej po 18. maju, pomembno pa je tudi biti previden po 17. maju, kjer je pa posebej naglašeno, da se morate izogibati kakšni nezvestobi ali pa dejanjem za partnerjevim hrbtom, ker to bi vam pa dolgoročno lahko prineslo večje težave. Ker Saturn bo prišel v vašo 7. hišo in če boste storili nekaj slabega v povezavi z vašim zakonom, torej si boste seveda skreirali slabo karmo, lahko Saturn tukaj povzroči kaos v vašem življenju. Tako da bodite zvesti, bodite izpredani, iskreni, spoštljivi do svojega zakonca in potem boste v redu, ker Saturn bo tukaj prinesel blagoslove, ker bo tukaj seveda v tej vaši 7. hiši od aprila naprej, zahteval bo odgovornost, strpnost, vzdržljivost in seveda, da ste zvesti in odgovorni. Potem boste v redu, potem bo prinesel blagoslove, drugače pa seveda ne. No, izobraževanje, torej na področju osnovnega izobraževanja za dijake, ki upravljajo srednjo šolo do diplomski študij, je leto videti zelo ugodno, dokler boste seveda vlagali trdo delo, trud, vam bo šlo dobro. Za višje izobraževanje, torej študente magistrskih študij in seveda vse tiste, ki se želite dodatno izobraževati, je leto prav tako ugodno, vendar bo od aprila dalje zaradi Saturnega vpliva na 9. hišo občutiti nekaj pritiska. To sicer ni slab aspekt, Saturn zgolj zahteva, da vložite trdo delo, trud in če boste seveda to storili, boste dosegli pomemben napredek v izobraževanju, ampak ne bo šlo brez truda. Torej, ostanite osredotočeni, izogibajte se skušnjavam in motnjam, spoštujte svoje profesorje in to vam bo dolgoročno zelo koristilo, ker seveda Saturn vedno nagrajuje discipliniran in tudi spoštljiv odnos in trud. Potem družina, torej, če imate otroke, bojo prvi 3 meseci leta lahko nekoliko zahtevni v odnosu, glede odnosa do vaših otrok, pojavijo se lahko nesoglasja, prepiri, težave pri iskanju skupnega jezika, vendar pa se bo od aprila dalje situacija znatno izboljšala, odnos z otroki bo postal veliko bolj harmoničen, na to lahko računate. Seveda boste morali tudi sami prispevati k izboljšanju odnosa, torej bodite z otroci torej bolj bom rekla, proaktivni, preživite kakovosten čas z njimi, prizadevajte si za mirno reševanje, nesoglasij in bo vse v redu. No, zdaj smo že pri potovanjih, torej kaj vam kaže za potovanja. Za kratka potovanja je čas po juniju videti boljši, tudi po aprilu bo primeren čas za več krajših potovanj, vendar prvi 3 meseci v tem letu pa niso najbolj ugodni za kratke poti. Tako da se jim mogoče bolj izogibajte. Kar zadeva dolgih potovanj ali počitnice, pa celo leto videti večinoma ugodno. Če načrtujete daljše potovanje, se lahko nanj brez skrbi odpravite, vendar poskrbite za ustrezno preverjanje, tudi za raziskave, analizo, preden se podate na kakršnokoli pomembnejšo dolgo pot. To se vam svetuje v tem letu. No, kakšen je torej povzetek vašega leta? Torej, na splošno gledano se zdi, da bo druga polovica leta 2025 za vas bolj pozitivna in to na vseh področjih, oziroma številnih področjih vašega življenja. To posebej velja v odnosih, torej v ljubezni in partnerstvu, kot tudi na področju kariere, dela in posla. V prvi polovici leta bo čas ugoden za izobraževanje, posebej do aprila 2025, zato izkoristite ta čas za učenje novih vsebin, lahko tudi za obisk kakšne ustvarjalne delavnice ali pa se v tem času lahko lotite kakšnega hobija. V drugi polovici leta boste zelo delovni, tudi kreativni in ustvarjalni, seveda pa ob tem ne pozabite, da si morate vzeti čas tudi zase. Seveda je to splošna napoved. Veliko je odvisno od vaših obdobij, kaj se bo konkretno dogajalo. To seveda lahko izveste, če se naročite na osebno Jyotish analizo, zdaj imam tudi akcijo. Do teh akcij lahko prijete, če greste na mojo spletno stran oracleoflight.org, tam imate vse akcije naštete, lahko greste pa tudi na cenik, torej tudi tam imate. Torej se vpišete torej
torej tabelo oziroma torej v naročilnico in jaz potem prejmem torej to naročilo. Ne. Zdaj pa še poglejmo v tarot, torej to je leto 9, leto 2025, ne, seštevek, torej če seštejemo, ne, 2025 pridemo do števila 9, torej to je leto puščavnika, to karto predstavlja Saturn. Drugače, največji izziv tega leta bo seveda na nek način devetica mečev, to je pa mučenje samega sebe, torej ne smemo biti preveč strogi do sebe v tem letu, moramo biti bolj nežni do sebe, torej ne se preveč sekirati, če vam stvari ne bojo šle dobro v kakšnem smislu. To leto je lahko tudi leto nemira, nespečnosti, strahov, ker je to devetica mečev in ta predstavlja strahove. In ker bo to leto precej nemirno, naporno, kot sem že povedala v splošni napovedi, lahko seveda v tem letu torej so ljudje precej zaskrbljeni, prestrašeni, celo tako, da ne morejo spati. Drugače pa to leto prinaša tudi možnost uresničenja želja. Potem nekega napredka v razmerjih, posebej, če imate kakšno stabilno razmerje. Prinaša tudi moč, lahko utrujenost od nekih skrbi, dela, od nespečnosti, seveda, kot sem prej rekla, da bo veliko ljudi bo zaskrbljenih in nespečih, lahko to torej prinaša veliko utrujenosti. Devetka je v bistvu število, ki je tik pred desetko, torej predstavlja že neko zaključevanje oziroma predstavlja pot do zaključka, ker desetica v tarotu pa pomeni zaključek. Potem pa seveda, torej, kot sem rekla, torej, leto lahko prinaša torej, utrujenost, torej zaradi skrbi. To predstavlja devetica palic utrujenost, devetica čaš, kot sem prej rekla, predstavlja uresničenje želja, potem devetica mečev, devetica diskov pa predstavlja dobro finančno stanje, če smo prej dobro vlagali, torej v poslu, v kariero, potem nam bo to leto, oziroma nam to leto lahko prinese velik uspeh. In če smo bili potrpežljivi, delovni in vztrajni, zato ker 9, torej puščavnik, predstavlja Saturna in Saturn nam daje nagrade takrat, ko smo delovni in pridni in potrpežljivi, strpni. Torej, pri Saturnu gre za tek na dolge proge, ne na kratke. In zdaj, če smo veliko časa, energije in truda vlagali v naš posel, nam to leto lahko ta posel prinese ogromno dobička, novih priložnosti, kar tudi vam kaže devicama. Torej, nam res lahko prinese dobičke, torej denar, lahko postanemo končno finančno neodvisni. Torej, če smo veliko vlagali v kariero in posel, potem nam to leto lahko prinese finančno neodvisnost. To pa predstavlja torej devetica diskov. Torej, za vse tiste, ki so bili pridni, delovni, organizirani, ki so se trudili, torej bo to leto verjetno dobro leto. Zdaj, drugače, puščavnik seveda lahko predstavlja tudi izgube, žrtvovanje, torej, da lahko tudi koga izgubimo, predstavlja tudi iskanje. V tem letu se bomo mogoče počutili same, ampak dobro za nas je, da iščemo odgovore v sebi, torej, da ne toliko sprašujemo druge za nasvete, ampak da bolj iščemo odgovore v sebi, ker puščavnik je tisti, ki pogleda vase in najde rešitev, najde odgovor. No, zdaj, če pa pogledamo torej za vas, kaj vam to leto prinaša po tarotu v poslu, gremo pa še malo bolj konkretno pogledati. Zdaj sem pač na splošno povedala, kaj torej predstavlja puščavnik, kaj splošno to leto prinaša, torej leto 2025. Zdaj pa gremo pogledati torej za device, kaj vas čaka v ljubezni. Ne, najprej posel smo rekli. Ok, najprej posel. Torej, kaj devicam kaže v poslu, karieri in pri financah. Torej, kaj devicam kaže v poslu, karieri in pri financah. Napredek v financah. Torej, napredek. Torej, najprej se vam je pojavila tale lepa karta sedmice diskov, ki lahko pomeni, da boste mogoče v poslu prišli na neko razpotje in da ne boste točno vedeli, kam
iti naprej. A ne? Lahko pomeni tudi neke nove priložnosti, ampak predvsem ta karta pomeni, da smo že vložili nekaj truda v posel, v kariero, a ne? In zdaj smo prišli do razpotja, torej ne vemo, ali bi tukaj naprej nadaljevali to pot karierno, ali pa službo, posel, karkoli pač delamo, ali bi mogoče kaj spremenili, lahko v strategiji, v poslovanju, lahko pa tudi mogoče, da bi spremenili samo karierno pot, tako da znašli se boste na razpotju v prvi polovici leta, verjetno, in boste razmišljali, kaj narediti. Se vam bo pa delo obrestovalo, zato ker imate potem trojko palic, torej trojka palic tudi kaže na nek, bom rekla, neko razpotje lahko, da ne veste točno, kaj bi, a ne, mogoče celo kaže tudi na povezavo s tujino, torej verjetno boste vaše poslovanje usmerili v tujino, ali pa se boste spraševali, če bi še poslovali s tujino, ali bi poslovali s tujino, torej zdaj odvisno od vašega položaja. Ne? Torej, ker ta karta kaže na poslovanje s tujino, lahko obstoječo, lahko pa se vam bo odprla neka možnost, da bi več poslovali s tujino. Tudi sebe boste bolj postavili v ospredje, mogoče boste tudi zaradi tega se znašli na razpotju. A ne? Mogoče zaradi zdravja, zaradi družinskih obveznosti se boste znašli na razpotju, sebe boste bolj postavili v ospredje, ampak zagotovo boste tuhtali nekaj v povezavi s tujino, ali bi še nadaljevali, ali bi mogoče se usmerili samo v tujino, in to vam kaže, boste delali bolj razumsko, ker tale karta, torej je pa karta kraljice mečev, ona je pa zelo razumska, trezna, premišljena, torej v poslu vas čaka veliko komunikacije, veliko dogovorov, lahko kakšna nova poslovna partnerstva, mogoče se boste tudi odločali za neko poslovno partnerstvo v tujini, ki vam tudi lahko prinese tudi nekaj prihodka. Drugače pa tale kraljica kaže torej na neko resnost, na to tudi, da se morate odločati z razumom, ne s srcem, torej na dobro komunikacijo, na odločnost, je sicer ženska energija, ni moška, ampak vseeno tale kraljica je najbolj odločna v tarotu, ker je le kraljica meča, torej razmisli, preden kaj naredi, torej razmislite tudi, kam boste šli naprej v poslu, torej vas čaka neko prelomno obdobje, torej posebej v marcu, od marca do julija vas čaka bom rekla, neko tuhtanje, razmišljanje, kako bi šli naprej, kam bi šli naprej, Drugače pa, tukaj se je še na koncu sonce pokazalo, torej sonce pa obljublja dobro sodelovanje, srečo, uspeh v projektih, zadovoljstvo pri delu, karieri, tudi da boste mogoče bolj stopili iz neke anonimnosti, zelo dobro, no? No pa poglejmo, kaj kažejo še moje karte rozeta za vašo kariero. Delati boste mogli, pokazala se služabnica, torej delo in služenje, torej delo vas čaka v tem letu, pa tudi tuhtanje, kam bi se usmerili. No, zdaj pa gremo pogledati torej za device, kaj pa vas čaka v ljubezni. Tale se je kar obrnila. Tukaj gre pa za probleme enakovrednega dajanja in sprejemanja, torej toliko, kolikor date, boste hoteli tudi dobiti nazaj v ljubezni. Verjetno tudi v poslu, ker je tako skočila ven tale karta. Joj, v ljubezni boste imeli pa mogoče neke zastoje. Boste pa imeli tudi neko, bom rekla, prelomno dogajanje, torej neke zastoje. S partnerjem boste želeli družino, torej želite si družino z nekom, lahko imate resnega partnerja, pa tudi če nimate, tudi če ste samski, si želite družino, ker se je pač pokazal svečenik. To je želja po družini. Lahko pa pomeni, da s partnerjem nista na istih bregovih, mogoče, da partner želi nekaj drugega, mogoče vi nekaj drugega. Ne vem, mogoče se boste želeli seliti v tujino, ali boste pa razmišljali o selitvi v tujino, ali pa večjem sodelovanju, pa bo mogoče to problema. Torej, je pa želja po družini, drugače svečenik kaže sicer na neko dobro razmerje, lahko kaže na to, da partnere mogoče imate težave pri vrednostnem sistemu, da en razmišlja tako, drugače, da imate mogoče drugačne vrednote, posebej, ker se je tale karta potem pokazala, to je pa štirica mečev, kar kaže, bom rekla, na neko nazadovanje v partnerski vezi, na čakanje. Mogoče
Tudi karta nakazuje oziroma svetuje, da v partnerski vezi mogoče v tem letu morate malo počakati, da se stvari stabilizirajo, ker potem je pa tukaj se pokazala karta svet. Vi boste zagotovo v odnosih in v partnerstvu prišli do nekega, tudi do zaključka, do nekega, bom rekla, do nekega zaključka in začetka nekega novega obdobja. Torej, zelo boste razmislili, kaj si želite v vezi, partnerju boste verjetno povedali, da si želite trajno vezo, ampak bo nekaj časa nek status quo, pomeni, da se stvari ne bojo premikale in tudi se vam svetuje, da bolj mirujete v letošnjem letu, ker se pri vas zaključuje neko obdobje in se začenja neko novo. Gre pa tukaj tudi za enakovrednost pri dajanju in sprejemanju. Torej, želeli boste od partnerja, da vam daje toliko, kolikor tudi vi dajete njemu, ali pa partner vam mogoče učitev, da mu dajete premalo. Drugače tukaj lahko kaže tudi, torej te dve karte lahko tudi nakazujete na neke probleme v spolnosti, torej v intimnosti, tudi to bi znalo biti, da je kaj takega, torej, ali pa da se bo kaj takega pojavilo, ali pa da se s partnerjem mogoče tukaj ne ujameta, ne vem, ali pa da se je mogoče ohladilo vaše razmerje na nek način, ker se je tudi tle kraljica mečev pojavlja. Da vidimo, kaj kažejo moje karte rozeta za device v tem letu, torej za ljubezen. Ja, torej čarovnija, intuicija, čarovnica, torej so iskrice, ampak boste morali torej trud vložiti v to razmerje in s partnerjem se pogovoriti, torej kakšne imate cilje vi, kakšen ima cilje partner, če ste usklajeni, če ne se pogovoriti, torej sprejeti neke kompromise, tako, ker svečenik predstavlja tudi kompromise. Zdaj, tisti, ki ste samski, se pazite, da ne boste imeli partnerja oziroma da ne boste dobili nekoga, ki bi vas želel samo izkoristiti. Ali pa imeti samo neko spolno razmerje, potem pa oditi. Bi se vam to lahko zgodilo, tako da bodite previdni, tisti, ki ste samski. Zdaj pa še, če pogledamo zdravje. Za device, kaj bo vam v zdravju kaže. Zdravje. Torej, device. Še zdravje, kaj vas čaka pri zdravju, kaj morate biti pozorni, a ne? Pozorni morate biti preobremenjenosti, torej lahko ste mogoče pregoreli v preteklosti, naložili ste si preveč dela in morate biti torej previdni, da ne boste še enkrat pregoreli, ampak nič ne kaže, da bi bilo karkoli, bom rekla, težjega. Čuvajte oziroma pazite se dvojnih organov, torej ledvice, oči, pljuča, torej tudi moški prostato, ženske rodila. Drugače pa nič ne kaže, da bi bilo karkoli, pazite pri pritisku edino, nihanje ali pa mogoče zaradi kakšnih hormonskih sprememb, adrenalin, ker je tukaj bila lahko kakšna izgorelost ali pa ste v procesu izgorelosti, torej bodite zelo previdni, pazite tudi, kaj jeste in kaj pijete. Kaj pa moje karte rozeta pravijo? Ja, precej delate in morate biti pazljivi, torej morate si omejitve postaviti, tudi prebavo si pazite, ampak tukaj bi bila lahko kakšna izgorelost oziroma utrujenost, tako da bodite previdni, Težko včasih rečete ne pri kakšnih obveznostih delovnih, ste pa zelo, zelo zaposleni, potem vam je težko, Pazite pri prehrani, pri gibanju, torej prebavam, ker ste zelo zaposleni, potem se lahko pojavijo kakšne težave v zvezi z, torej kot sem rekla, izgorelostjo, lahko pa tudi kakšne težave z kolki, hrbtom, križem, bolečine, torej išias, kaj podobnega, bolečine v ramenih, bolečine hrbta, noge, roke, to, kaj tasga. To je to, torej za device. Torej, drage device, želim vam kar najlepše leto 2025, veliko sreče, ljubezni, prejmite veliko blagoslovov v tem letu, ostanite zdravi in se imejte lepo. Želim vam lep dan še naprej in vas lepo pozdravljam.